Voziva se s Tamom letnik 1986, ki še ima šasijo. Čez 2 uri bova sedla v avtobus Mercedes O321, ki so ga že leta 1954 izdelali samonosno karoserijo. Avtobus Mercedes-Benz O321H lahko le redko vidimo. Čeprav je šlo za revolucionaren Daimlerjev izdelek, jih je ostalo le še malo. Bil je prvi, popolnoma na novo zasnovan Mercedes-Benzov avtobus po drugi svetovni vojni in prvi te znamke s samonosno karoserijo. Od letos dalje lahko obnovljenega lepotca iz leta 1961 srečamo tudi v Sloveniji. Restavriral ga je Aleksander Bizjak Sašo, ki je stari avtobus našel v Nemčiji in ga domov pripeljal leta 2017. Pri Mercedes-Benzu so novinca O321H predstavili decembra 1954. V komentar pod to sliko so napisali, da vsak avtobus in tovornjak, preden ga predajo kupcu, preizkusijo na lastni progi. Pri predhodnem modelu O4500 je na potnika odpadlo 172,5 kg teže avtobusa, pri novincu pa le 138,5 kg. Za pogon je skrbel 6-valjni vrstni dizelski motor OM321, ki je v prostornini 5,1 litra zmogel 110 konjskih moči oziroma 81 kW. Avtobus je takoj postal prodajna uspešnica. Proizvajali so različice za mestne, medmestne in turistične prevoze. Mestni so imeli avtomatska zložljiva vrata, medmestni in turistični pa klasična. Na strehah dolgoprogašev so bila panoramska stekla, kot dodatna oprema pa je bila na voljo zložljiva streha. Ponujali so ga z 2 medosnima razdaljama. Avtobus O321 so večkrat posodobili. Leta 1957 so deljeno vetrobransko steklo podaljšali navzdol, leta 1961 pa še navzgor. 2 leti kasneje so namesto dvodelnega zadaj vgradili enodelno steklo. Proizvajali so jih v obdobju 1954 do 1970, čeprav je leta 1965 stekla že proizvodnja modela 302. Priljubljeni O321 ni vozil samo po Evropi, ampak tudi po Aziji in Južni Ameriki. Tam so jih sestavljali v Braziliji, kamor so jih izvozili okoli 11.000. S tem modelom, ki so ga izdelali v natanko 29.586 izvodih, je Mercedes-Benz postal vodilni svetovni proizvajalec avtobusov. Takoj, ko so avtobus pripeljali domov, so se lotili razstavljanja, a karoserija je bila tako gnila, da se je potem, ko so odstranili šipe, začela zvijati. Projekt je za nekaj časa zastal, v drugi polovici leta 2019 pa so se ga kleparsko lotili v avtoličarstvu in avtokleparstvu Papež, kjer so karoserijo v dobrem letu tudi ličarsko zgledno uredili in ji dali nov lesk. Bizjakovi so jo jeseni 2020 odpeljali od tam, potem pa se je začela veselica. Na karoserijo je bilo potrebno priviti premij, luči, okrasje, vanjo pa motor, menjalnik in zelo zahtevno notranjo opremo. Za takšen projekt je Saša imel trumo sodelavcev. Fantje, ki so nekoč delali na Alpeturju, so mu pomagali tako z nasveti kot fizično. Pri takšnem avtobusu je veliko lesenih delov, zato je rabil tudi mizarja. Zaradi obilice oblazinjenih površin je angažiral 2 tapetnika, pri elektriki pa mu je priskočil na pomoč strokovnjak iz njihovega podjetja. Motor, ki ni izviren, je bil k sreči dober, tako da so mu izmerili kompresijo, ga pobarvali in vgradili. Dobrega pol leta kasneje je avtobus po 2 desetletjih opravil tehnični pregled in se vrnil na cesto. Jaz verjamem, pa ne verjamem, tudi rečem, da je več kot 4000 ur
za takle projekt potrebno. Seveda so mi tudi drugi pomagali in iz tega naslova se vsem, ki so mi tako ali drugače pomagali, se zahvaljujem. Tega projekta, pri teh časih so zdaj, se pa ne grem več, naupam se tega, ker to je res, če se prav čuden sliši, to je projekt. Sašo je avtobus vozil med vojaškim rokom, potem pa je v domačem prevozniškem podjetju Siger Bizjak vozil zgolj tovornjake in kategorije D ni potreboval. Družba, katere začetnik je bil še pred drugo svetovno vojno Sašev oče, je iz zasebnega prevozništva prerasla v veliko logistično firmo, sedaj mednarodno podjetje s sedežem v Sloveniji in podružnicami po EU z lokalnimi logističnimi centri ter lokalno distribucijo. Ko je avtobus začel dobivati končno obliko, se je Sašo odločil, da je čas, da v svoje vozniško dovoljenje doda kategorijo D. Saj bo vendar sam vozil svoj avtobus. In jo je. Z 69 leti je bil najstarejši kandidat, ki mu je v Kranjskem izpitnem centru to uspelo. Motor je ubogljivo ožgal in med vožnjo ni zganjal preveč hrupa. Spredaj se ga komaj sliši. Takoj, ko je Sašo speljal, je bilo jasno, da ima mladi avtobusni šofer za sabo milijone kilometrov. S tehnično popolnoma brezhibnim avtobusom zanesljivo drži smer in nič ne popravlja z volanom, neopazno zavira in svilnato pretika. Podvozje več kot dobro opravlja svoje delo in Sašo pravi, da je vožnja ob zasedenih sedežih še precej udobnejša. To niti ne preseneča. Takrat, ko so vozili ti avtobusi, je bilo še veliko makadamskih in tlakovanih cest. Ko sem ga pa šel delati, pa vedno nisem povedal, če bi jih padel, da me najo. Seveda sem se uspel za nekaj pretikanj zriniti za volan. Res je, nobena komanda nima zračnosti. Gibi prestavne ročice so zelo dolgi, a vseeno natančni in lahkotni. Volan je trd samo na mestu, ko pa vozilo vsaj leze, se zmehča. Zavore dobro primejo. Pod volanom je ročica motorne zavore, s katero avtobus tudi ugasnemo in štelamo štandgas. Sedež je sicer mehansko vzmeten, a proti današnjim je samo pručka z nizkim naslonjalom. Toda glede udobja potniških sedežev se po Bizjakovih besedah ni še nihče pritožil. Evo ga, tekle zdaj bomo pa tole ustavili. Pa tamle pri kraj desno, levo od volana ima on vse 4 žmigovce. Tam od spod tih Mercedesov, kot ima šolta. Glejte, jaz sem za dost probok, mislim, klobuk dol. Sašo si je avtobus želel, ker ima v svoji starodobniški zbirki vse vrste vozil. Pa sem avto začel, ta oseben avto rihtati. Poj pride še, sem imel tudi mopeda še. Pa prideš do ene take točke, ja, ker imaš vse, ja, zdaj pa sam še avtobusa nimaš. Zdaj je pri hiši tudi ta. Z veseljem in zdravi ga vozite, gospod Sašo.